Dobrodošli u novi epizodi Botcrafta. Zdaj sem prišel gor, zaradi tega, ker Jerry streama in zaslišujem, mislim, da zaslišujem osumljence tega, kar ko se dogaja s tem gejom. In mene zanima, kaj se dogaja in zanima me, če sem jaz osumljenc. Upam, da sem, da ga bom bil žaljen. Zdaj sem tudi na serveru Denko, Jakob X, Germa in Jerry. Prej pa začenjam, če mu bo video všeč, stisnite like. Naročite se, če se še niste, gremo do 9000 naročnikov in... šanci. Gremo mi trolat te detektive, da vidimo, kaj oni vejo o tem. Jer jaz vam povem eno stvar, tist, ki je to naredil, bo dubil milo za drago. Brez skrbi, bom jaz poskrbel za to. Ej, pa pogledajte si tudi merch na brzkot.si in zdaj poletmo in gremo malo, malo se pohecati z njimi. Najbolj gaming skin. A to skupo na kakaj razprodaj? Ne, zastoj dubil, tam iz, kaj je že ono, Graben Run, ali kako se že reče. Aha, zločin? Ne, sej bilo... Ste malo kradli to majco iz Primarka? Da, mislim, da bi mi totalno kvalitet. O, poglej hrbet, na hrbtu je G. Da. O, poglej, vsi osumljenci so se nama nacrtali. Jerry, poglej skozi okno. Da. O, mar je to divji Tomli. Tamli, sej nisi osumljeni česar, pridiš jer. Kam je šel? Ja, dobro, hvala za vaše sodelovanje, gospod Germa. Lahko stopite noter, gospod Tamli. Arote v rože, prejem vas ne razorožimo. Ok, ni panike. Se zavedate. Dobro. O nadaljem postopku vas bomo obvestili po e-pošti, ali pa bomo poslali goloba. Dobro, a lahko jaz nekaj vprašam, ne? Ja, izvolite. A se vi zavedate, da reč, koliko lahko je iz vaše celice uvidite? Proč spulta. Gospod, jaz tukaj prodajam jajca. Če bi slučajno vi noter imel enega, ne, če nima nobenega, ni česar, ne, da ne gre kam na toč, ne. Tule lesen, tale wakenček lepo prime. A ne, tako in adio, mene ni več. Jerry, nekdo nam je saboteril celico. Sem videl, ja. Pak nisem opazil prej. Prišel je sam agent kaosa. Imate li kakšne zanimive informacije za nas, ki bi nam lahko pomagali pri primeru? Ja, meni se je v hiši pojavil en ogromen G. Smo opazni in smo zavarovali območje, ja. Najlepša hvala za to. Kdaj lahko jaz to odstranam? Zakriva nam reč nekaj zelo pomembnega. Odstranili bomo mi, ko bo raziskava zaključena. Kaj pa če jaz... Se je prepovedano kakorkoli dotikati in vplivati na kraj zločina. Pa ni panike, jaz nisem civilist, jaz bom ustvaril svoj inšpektorat. Ti si civilist. Ne, svoj inšpektorat bom imel in si imel sam sebi značko. In potem ne bom več civilist. Kaj pa če imel značko... Upam, da imaš dober razlog, da si na uradnega detektiva pulov lok. Bil sem zelo prestrašen. Tam zunaj. Pazi, tamne mene so kar vzeli krozbo. Mimo grede bil je plastičen z nerfemetki. Ja, ker s krozbovom si streljil na detektiva. Jaz nikoli ne bi streljil na detektive. Tako res nikoli ne bi streljil na detektive. Ščurka. Spekstuli. Gospod, zakaj mi nijate poste v celici? Vse imamo. Vse je unijeles. Pa kakšen hotel je to? To še eno zvezdico ne more vaš hotel dobiti. To je nekako point. Torej noče, da ljudje obiskuje vaš hotel? Ja, rajš vidimo, da ne noben mu treba biti tam noter, ampak ko okolišče ne pokličejo, potem je pač treba se sprijazniti. Pa tudi ščistat bote mogel, kadar jač bo inšpekcija prišla to na uredo. Inšpekcija dela za nas. Evo tamli, jaz ti plačam cel gold nugget, da posesaš, evo, ali pa pometeš, izvoli. Gospod, me vi hočete zdaj podkupati. Lahko si naš hišnik, če hočeš. Ne, plačal sem te. Plačal si me, ok, hvala. Javno, legit in z računom. Gospod, vaša posla je polomena. Ej, ne. Uj, pa, aggravated ta song. Very funny. Lega Germa je ten skozad nahem. To je napad? Oh, god damn. Mislim, to je napad na policijsko postajo, mislim na vaš detektivski štab. Napad na policijsko postajo 13. To je tako napad na policijsko postajo na Koroški, ko so nam spizli 89 milijonov. Točno to. 13. Oh, shit. Je, Germa je terorist. Nalko, a znaš napisati Creeper? Zamislil, da storil sresni eden, ampak sta dva. Ja, gospod Jerry. Jaz bi ful predlagal, da gremo mi malo izboljšati ta naš hotel. Vse strinjam. Botcraft, udarni detektivski štab. Udarni? Uradni. A ti imaš disleksijo, stari. Ne, tebe. Piše udarni. Disleksijo. Piše udarni. Kdo se je hecal z nami?
Ej, napad na civilista, napad na civilista. Gospod odvetnik, ali ga lahko tožim? Ali ga lahko tožim? Gospod odvetnik, ja, mislim, mislil, to bi šlo, ne. Jaz ga tožil. To je napad na civilista. Policijska brutalnost, policijska brutalnost. Gospod odvetnik, jako bi uložila tožbo proti njemu. Se vem, da imam zem biznes, ampak... Detektiv Jerry. Bomo sprožil... To sem jaz. Mislim, da imamo razlog za arest... arest osumljenca Germe. Na lastne oči sem bil priča, ko je postavil TNT zraven naše postaje. To je tudi nov glavni kos... A, lega, to lega. Torej dokaza. Evident. Ja, Germa... Ne! Germa, udajte se... Viju! Mi nobeden od nas namara teh dveh detektivov in če mi jih sam njih pobijemo. Mislim, da to zvuči. Germa jih namara, jaz jih namaram, vi dva jih namara, sta kje se mi... Jaz pa lahko branim na sodišču, predlagam, da jih pa ubijete. Ampak mi smo nimamo sodišča. Jerry je rekel, da ga bo zgradil. Jerry bo zgradil sodišče. To smrdi po korupciji. Tam Rus. Kaj? Alo, Denko strela na me, videl sem. Alo. Leti tam, leti. Ej, a mi lahko da... moja posla, halo, prosim. Tam Rus, zdaj mi ne znam, aua, už go si me, aua. Ne, o čem govoriš? Zdaj detektivo, zelo se grešimo za čino. Zdaj detektivo, zelo se grešimo za čino. Zdaj detektivo, jaz smo grozbo, veš. Vsem daj, ramo narezamo 60 smrti. Ne, tam ne. Ubijemo Denko, da dobi prvo smrt. Oba. To se pa strinjam, to se pa strinjam. Ja, to ti navratam. O. Umor. Kaj? A kaj se je zgodilo? Gospod, tale gospod je bil tukaj umrtu, prestavo je truplo svoje. Zdaj na tleh, okay. Mislim, da treba zaščititi kraj zločina. A lahko dobi moj pickaxe nazaj, prosim. Ale? Jaz moram še se streliti Germata. Ok, ampak gospod Nalko je napadel odvetnika pred mojimi lastnimi očmi in ga pokončal. Ok, vse trebam prosil, da ostanete tukaj. Nalko, od vas bom rabil, da greste v selico. Spet? Ja. On je naredil več damage, ako jaz smo. Gospod, vi ste ga pokončal. Ej, a hočeš, da vsi tri greste? Hočeš, da smo v celici z mrtvecom? Jaz sem žrtev. Gospod, detektiv, vi hočeš, da smo idva v celici z mrtvecom? Veste, koliko to smrdi? Tudi vse crafting table. Okej. Jaz se ne stijem. Jaz zahtevam lastno celico. Doro, evo ti vse crafting table. Dej, pripel mi vsaj kakšne, a Germa sem, da imam skon zvoj. Takoj dobiš cimra, ne skrbi. Germa je Germa je trenutno lovljen osumljenec. Da, gremna. Prosim, da vsi počakate tukaj, okej? Okay? Pa ne razstreliti placa, okej? Okay? Okej. Okay. Ja, ne bom. Okej, fajn, ti jaz imam 10 stekov TNT-ja. Slišal sem to, slišal sem to. Gospod, jaz ne sem dobil proti njemu. Nimi uspelo hardervat Germa. Torej, je Germa. Sam tok, da vem, da uložim civilno tožo proti njemu. Oh, shit. Ej, tam nas. Plačal, gremo poker, gremo poker, Delam izolacijo. Jaz tu. Zato se nam videl, če ga še na steno polomaša, veš. Kaj se vam naredil? A veš kaj, jaz se nam umešal v to, videl, kar bo takle, jaz hočem med bifa za detektivi. Bye bye. Hvala, jaz sem tle v zapori, kaj? Hišnika. Nobenega dela za čistiti tukaj, hišnik. Kudam ne, če sem slišal. Ne, v bistvu je, ker tole treba malo poglancati. Aha, to, okej, bom začel, bom začel. Ko, a res? Bro, boste vi to malo skompali. Ej, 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 vsakeč, ko prijem sem, me začne nekaj strelat, a to bi vi kaj usprihtel, gospod German. Gospod detektiv Jerry, a to je obrambni sistem. Kamelo v hiši. Kok? Kamelo imaš v hiši. Ja, vem ja, Carmen je ime. What? Hell? Carmen? Zakaj si... Da, Carmen. Zakaj si... Carmen. Jaz poznam eno kamelo po imenu Carmen. A jo? Ja. Kje je v moji bajti? Gospod, jaz bi prijavil krava, jo. Gospod Germa mi je iz mojega hardcore sveta ukradil mojo kamelo. What the hell? Alo? Veš kaj, kar tam ne tlah ostane, tak, skruju. A lahko izmim svoje stvari nazaj? Na postlo. Ne, a lahko dobim vse stvari nazaj? Sneg. Lahko dobim vse stvari nazaj? Na. Plus to, jaz nisem imel klepa gor, stari. Gospod, jaz bi rad prijavil, da mi je gospod Germa ukradil kamelo. Vračam ti zele, sam jaz sem se ven spravil. Okej. Okay. Ne, kamelo ste mi ukradil iz mojega hardcore sveta, gospod. Kamelo nisem ukradil.
Pa če v mojem hardcore svetu je Kamela Carmena, bo... Kamela je posvojil, Zihare niste vredo tretirali, gospod jaz bo... Tomli. Ne, ne, ne. A je to ne, slučajno, ne, ne. Gospod Germa, je to slučajno njena sestrična? Ne, po imam jaz mnoga osumljenca. Kako ste napisali Carmen? S kajem? To je moja Kamela. Ni to tvoja Kamela. Kdo mi napiše Carmen? Jaz imam mnoga osumljenca. Jaz imam mnoga osumljenca, ker teta Kamela je že bila v moje bajti, ne? Gospod, zdaj mi povejte, kaj ste storili z mojo Kamelo, Carmen? Čelado še imaš zadnje, ali tja. Bomo zel. O moj bog. Hvala. Lekar smo bili spet priča v umoru, Jerry. Mislim, da rabimo večjo cenico. Ej, ni panike, sem jaz počist, ni panike. Se je hišni. Ajde, gremo se najlajši. Moj... On je unik, ki se znebi dokazal. Je valjda. On ja, je unik, kartelova to. Desna roka, stari. Jelej, jaz sem Among Us Roll Cleaner. Se veš, kako to gre. Dobar da. Pa znak je imel na sebi. Tele znaki so bili na njemu. Germa, kaj če bi ti postavil mislim, tu znak nevarno? Nisu bili te znaki uporabljeni na tarčah, neki. Gospod. Prosim? Nisu bili te znaki uporabljeni na tarčah. Ja, so bili brč, ne? Očigavi so? Ja, gospod German jih tamle postavlja. Tako. Za foro. Ej, chat. Adam, chat, nek se drej. Zakaj bi Germa imel za logo brč znakov, ki so bili uporabljeni tudi pri primeru tihe tarče? In zakaj se daraš chat? Ja. Ej, a ja, pa... A sem jaz tep vzel hrano? E, ti si meni vse vzel. Jaz sem mu dal nazaj hrano. Evo, neki... Ne vem, koliko sem te vzel, to dobiš nazaj. A ja, okej, okay, neče tukaj ne dobiš. Tukaj leži, Germa. Čekaj, bom napisal možnost nevarnost creeperja. G. Ej, podpisal se isto, ko oni človek. Germa? Čekaj malo. Jaz bom napisal, tukaj počiva preminuli German. Jaz grem po svojo Kamelo. Neka se je skupaj... Moja Kamela je. Moja Kamela je. Moja Kamela. Kje pa je tak? Ej, ja, to je vredo. Ej, gospod Donka, vete, da se je Germa podpisal z njegovim signature minus G. Moja Kamela je, oh. Pust na mir Kamelo. Moja Kamela, tam, jaz sem tam, na drugo stran. Moja, moja Kamela Carmen. Moja Kamela Carmen je to. Čak, daj mi sekundo, grem preveriti v svet v hardcore, če je še vedno tam, pa prijem nazaj. No, v bistvu bo treba počakati na naslednje hardcore epizode, ker sem v novejši verziji, noče mi tu novejšo verzijo tam. Sam sekundo, počak zelo tule. Folk, jaz mislim, da me Germa ukradil Kamelo, ampak bomo mogli počakati na naslednje hardcore epizode. Ker zdaj nisem v ta pravi verziji. Pusti! Moja Kamela. Najna Kamela. Najna, tako, najna Kamela. A imaš sedlo se boji ti slučajno? Ne, nima. Ko, a brez sedla je lahko furaš? Ja, ne, ne morava je... Alo, tvoja najna Kamela naj ubija. Vidiš, nisi ti ta prav. To ti misliš. Kolik dolg traja, da to stovčem? Ga pa če ne. Probam najdeti sedlo, klo mes, pa ga nimam. Ok, lahko se tako zmenva. Lahko jo imaš ti na Botcraftu, če jo lahko jaz obdržim v hardcore seriji. Pod enim pogoju. Ja. Ti jo preimenuješ v ne. Carmen s C-jo. Ne. Moja Kamela je bila poimenovana pred tvojo. Ne. Ja. Ne. Poglej datum, kdaj je bila tvoja poimenovana, pa jaz pogledaj, kdaj je bila moja. Moja je bila 23.6.24. 23.6.24, povem, kdaj je bila moja, sad da pogledam. Ja, kaj me moja Kamela je bila pomenovana augusta 2023. Ok, to dokazuje, da to ni moja Kamela. Lahko dovolim, da jo imaš. Hvala, da si jo pomenoval po Carmen, to je bil v čast. I bom povedal. Če lahko prosim pri izhodu iz hiše zapreš vrata, da imel jaz mi v hiši. Lepo prosim, da prvo si lastiš moja Kamela, zdaj pa še moja bajto. Gremo ven, mrš. Ok, ampak bom vzel ta vrata samo. Tukaj bo zdaj moja hiša. Ponosen sem, da si naredil hišo na mojem grobu. Ja, ni zakaj. Čak, še na posla, rabo, da če na posla. Ne bo šla posla not. Ja, ni panike. Bila pa posla, klere. To ni bila najboljša ideja, iskreno. Tak je. Evo, klebaš posla. A bejš. No, wow. Ja, kam se vsaj te lukne nazaj z nebi... Ej! Živ. No, ne. Ne bi šel zelo, hvala. Jej! Čena glava. Puste moj grob na mir!
Ja, poleg bo. No ja, zdaj pa grem, ko me je ful strah nevih, tak da uživite pa kaj lepega z mojim grobu naredite, pa ni me treba okay. kipat več. Bova, ni zakaj. Ajde, ajde, čau. Čau. Ja, nač, lukno okolo, ne, pa... Ma. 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 I don't know, whack them all. Ma. Ma. Ah, yeah. Ne! Skoraj. Jaz sem hotel danes delat nek warden farm in sem se zapletil vse to in... Kaj? In kako gre warden farm? Ja, ful dober. Šel sem najprej do detektivov pogledat, pa do Germe. In to je bilo pol ure. Tako, mogoče bom warden farm rabil na sedni epizod narast. Kam naredest, jaz zdaj, ko bo oni update, bom takoj najdel kladivo in po bom najdel ful kladiv in vam, okay. bom vam jih prodajal za ful preč denarja. Bom rad obohat. Aha, kaj več nekdo ukrade ta kladiva? I bom jemu na sebi, tako da. A, okej, okay, okej. Okay. Težka. Nice. Težka. Jaz komu čakam na te autocraftere, da prijo. Vrej, če je slučajno ono žvej do Kejner z njimi, lo, boš lahko pogledal moj epic video, ki pride when 27, ha? Okay. A mi bo naučil, kako autocraftat autocraftere? Naučil te bo, kako autocraftat 4 tafa v 4 smooth tafe. Kaj pa, če me nauči, kako craftat iz kokoših jajc kokoši? Torej ne. Realne kokoši? Ja, pravile, jaz dam un autocrafter 4 kokoši jajca in v vsem trenutku imam jaz pred kamero kokoši. Ali bi si to dal? Ja, malo editanje in ja. Okej, gospod, Casino Man, nasvidenje, se slišmo. Okej. Okay. Ale. Alo. Ej, jaz bom umrl. Presneto. Na koji zdaj na našem se znamo. Mislim, da se on logu ven tako kleneki. Na presneto, prehider je pršel nazaj. Prehiter si pršel nazaj, hotel sem ti pripravil dobrodošljico. Da je tamli, gremo igrat Fortnite. Fortnite bi šel. A se veš kaj je, jaz sem ba je inšpektor unih hraden, jaz teha ful ne bi rabo delat. Kaj si ti? Jaz sem nek inšpektor, ne vem česa. Inšpektor česa? Pač teh buildingov, ali šopov, ne, jaz sem inšpektor trgovin, maš. Jaz pa nijem nobene trgovine na svoje ime napisane. Unih trgovine, ki so v bližini mene, so napisane pišance. Tako da, pa oni se pa odavčni v Aziji. Tako sam hočem reči, da jaz sem tako ful dober inšpektor in nis, o ne. O ne. O ne. No, mislim, da je caj, da mi dva greva. Ja, da je, jaz zrem. Opa. Kaj ste vi tle naredili? To je bilo tako, ko je vse jaz prstem. Ja, jaz sem to najdel tako. A ima kdo kaj ekstra raket? Znal, kod je posod zombi raket. V Germini hiši? Da. Imaš par raket. Is. Gospod, ni lepo, da mečete pribor naokol. A ga vi resno zabadate z vilco? Ja. Izvolite, nagrada. In če ne nobeno vas dveh. In če je tamli. In če je res Če Germa. Tamli pa imamo problem. Če tamli pa imamo problem. Ja, in če je res Germa, stari. In če sem jaz? In če je Jerry? Ja, pa bo zaprt Jakob. Ja. On je grešni kozov. Samo, veš kaj bi pa jaz rekel? Zločinc že dolg ni udaril, kar pomeni, da ni aktiven na serverju. Veš, kdo ni aktiven že dolg na serverju? Svas. Svas? A on ni sposoben, teda stari, on komi, da zna razmišljati. Kaj pa, če nas že eno leto zavaja, da ni sposoben nič tega narediti, in v bistvu je on spletkaril najboljši plan na svetu. Izvoli, ti preiskavo novo dela, to je dobro. A mi daš značko? A mi daš značko? Jaz sem čez vse to, mene ne briga več, stari. Jaz bi rad tri zob meta v ljudi, to je to. A dobim hišnik značko za preiskovanje? Nercijo. Hvala. Denko, tisto, ki se neko švazi, teh daj. Kaj pa, če se AI skriva v središču Botcrafta? Ok, čau. Čau. A si slišal, da je rekel, da mi dovoli, da ponaredim značko? Ne ti bo. Hvala. Jelej, jaz bi rekel, da rapta en solitary rapta, znalkota. Tisto že mama, to je tisti, to je njegov dom. Solitary. A ne nalko poker igra, ne solitary. Bruh. Ne, solitary. God damn, that was a dead joke in its finest. Yeah. That was bars, dead bars.
Da, Denko postaje Potter. Dej, naredimo repliko Altakraza. Altakraza? Mislim, da je on preurejal znake in napisal udarnik. Wow! Kaj pa veš novi glavni osumljenec, Vidus? Gospod Hišnik, dajte vzeti lopato, pa ma kar tule začela. Ok. In Denko je izginil. Dobro, my guy je zelo lopato. Ja, rekel si ne vzal lopato. Če jaz pomahal z lopato. Ok, že maj nam ne skrbi. Čak, ne, pomagal. Ja, o, vidva, tule bo drugač hodnik, evo, tak tu se bo začel, tu bodo štenge. Top. Evo, ajde, zelo lahko. Kaj bo štenge, ok. Sta videl še za hišnika, nista dobra. Kaj je lower tier than hišnik? To celico klicatelj v klicnem centru. Jerry, to celico ne bi za preuredimo v evidence locker slash interview room, ali pa samo povečamo štab. Te pa res to naredi, ja. Alah. Ne, celoga štaba tam lih. Ja, daj, treba tudi kakšno steno razbiti, če hočeš prenoviti. Nazaj samo pol mojih crafting table. Ja. O bošček. Sam 35 tisoč jih je dobro. Mar boste preživeli, gospod. Ker si jih pa germi porabil. Speaking of crafting table, imamo tukaj kakega? A zdaj, ko mi pomagamo, v prihodnje dobimo voucher za one time ven iz zapora brez vprašanja, ali? Tako pri Monopolju. Ja. Z vami je un youtuber z kmetije. Rek, ti si rato kmet? Ja, ne veš. Cool. Lahko bom pišance. Ja. 10 euro po komadu. Lahko sam rezerviram eno sobo, ker imam tako slutne, da vam pohostil tle. In daj mi sam tako noter ward, naredi mi samo ward and team. Okej, bomo naredili. Ja, ček malo, te moram jaz graditi tule pet sobnih hotel. Ne, sam meni naredi sobo, vsi drugi lahko imam brezvezno. Kaj pa če jaz gledaj, hočem tvojo sobo, če ni zasedna? Ej, a lahko mi naredimo peticijo, da damo un mod, ki lahko zagrabaš, tako žval pa je nosaš v roki. Ne. Zakaj je Bakr? To je pa tam njeni. Ja, sem. Bakr simbolizira vaše stare zidove in napeljavo, ki ni bila nikoli dokončana. Neko, ki imamo luči. Tule ene stene, pa nismo še naredili. No, gospodje, pozno je, tako da jaz se bom drugič vrnil, pa se ga slišimo. Lahko noč. Lahko noč, bye bye. No, boje si, danes smo delali veliko stvari, malo smo se poigrali z ostalimi Botcraft člani, to nam je že dolgo časa manjkalo, jaz sem zelo živ v tem, v interakciji, ker res dolgo časa manjkala. Ne prozumem, kdo je ta G, ki ga iščemo. Kakšna bo zgleda pa detektivska postaja in če mi je Germa dejansko ukradil kamelo. In zato bote mogli počakati na hardcore epizodo, da to izveste. Mi se pa vidimo v naslednjem videu. Adios. Pa pogledajte si mrče brzkot.si.